Aha. Lepo pozdravljene vse udeleženke in tudi udeleženci. Hvala lepa reviji Kozmopolitan, ki me je povabila k tem sodelovanju in z veseljem sem se odzvala. Tako da kolegice iz Kozmopolitane so me prosile, da pripravim tiste tematike, ki so bile zaželene z vaše strani. Tako da ta del, dodala sem pa še dva druga dela, ki sta se zdela meni kar zanimiva. Tako da v drugem delu, v prvem delu, kot je Neja povedala, bomo govorili o vnetjih, o normalnih izcedkih, kaj so vzroki, in pa o nerednih menstruacijah, takrat, ko izostane. To je ta prvi del, ki je bil s strani Kozmopolitan zaželjen. V tem drugem delu sem pa jaz dodala eno tematiko, ki je mogoče tudi kar zanimiva, pa ne dovolj velikokrat predstavljena. To je preventivno ugotavljanje plodne sposobnosti takrat, ko ta težava sploh še ne nastopi. V tretjem delu pa bom predstavila laser in uporaba laserja pri urinski inkontinenci, pri izboljšanju spolnih odnosov, pri ohlapni nožnici. Tako da to so ti trije deli, ki jih bom nekje predstavila. Vmes, če želite, lahko tudi me ustavite, kaj poveste, nekje jaz bom v 3 sklope to razdelila. Jaz sem drugače Uršula Reš Moravec, kot me je predstavila, delam pa v Zdravstvenem centru Dravlje, kjer sem tudi strokovna direktorica. Sicer pa sem delala veliko in specializirala v porodnišnici Postojna, kjer sem v mladosti tudi vodila porode, zdaj sem pa že leta v Zdravstvenem centru Dravlje. Slišite me dobro? Ja. Okej. Zdaj, kar se tiče prve tematike vnetij, ko vas srbi, ko se pojavijo izcedki, bi povedala, kaj je normalni izcedek. Zdaj, normalni izcedek v obdobju nosečnosti je povečan zaradi samih hormonov, sicer je pa ta izcedek tako do 1 grama bel izcedek, ki se na barvnem perilu lahko vidi, če ne srbi, ne skeli, ne povzroča otekline, lahko čisto normalna varianta. Tako kot pač v nekem vremenu, ko je vroče, nekateri več švicajo, nekateri manj švicamo, tako da žleze materničnega vratu lahko izločajo več tega izcedka in to ne pomeni, da je karkoli narobe. Če ni povezano z srbenjem, z bolečino, oteklino, pač nekatere žleze materničnega vratu več izločajo, to pa je res, da je dostikrat povezano s stresom, da je tega izcedka več. Kadar pa so pridruženi tudi težave v smislu srbenja, vnetja, otekline, takrat pa je najverjetneje naravna flora nožnice pač porušena. Nožnična flora ima tam nizek pH v območju kislosti, tako da če je zaradi kakršnihkoli vzrokov ta flora pač porušena, lahko pride do vnetja. Zdaj, povzročitelji za vnetja so lahko tako bakterije, kot glivice, kot paraziti, virusi, lahko pa je tudi že sama alergična reakcija, včasih alergična reakcija na novo pralno sredstvo, detergent ali pa kombinacija nekih prehrambenih in kozmetičnih preparatov. Tako da to je lahko tudi alergijska reakcija. Zdaj, sami takrat, ko pride do vnetja, pač ene določene preventivne ukrepe lahko že same nekje izvajate, to pomeni, da skrbite za samo najbolj želeno floro nožnice, da se umivate z sredstvi za intimno nego. Zdaj, če je vse v redu, pravzaprav kakšnih posebnih ukrepov sploh ni potrebno. Če je flora stabilna, pravzaprav ne rabimo nekih posebnih ukrepov, kadar pa pač pride do tega disbalansa, v življenju vsake ženske skoraj sigurno enkrat pride, pri nekaterih je to večkrat, a ne. Takrat pač je potrebna diagnostika in zdravljenje. Zdaj, samo floro
kadar je porušena, govorimo takrat, kadar je porušena, lahko tudi sami spolni odnosi poslabšajo. pH semenske tekočine je bazična, vsebina je tam 3 do 5 mililitrov in to je kar velika količina po volumnu, če so seveda že predstopnja nekih skritih ali pa že klinično vidnih znakov vnetja. Tako da v tistem času odsvetujemo spolne odnose ali pa vsaj spolne odnose z kondomom. Ena stvar je samo mehanično draženje, kar razdraži v obdobju vnetja, druga stvar je pa sama ta pH semenske tekočine. Spet kot rečeno, če je vse normalno, tudi pogosti spolni odnosi ne povečajo verjetnosti za vnetja nožnice. Tako da na splošnem je treba skrbeti za dober imunski sistem, čisto sistemsko, z zdravo prehrano, z gibanjem, dovolj svežega zraka, spanja, vitamini, če so potrebni, če ni s hrano dovolj pridobljeno, tako da sam ta imunski sistem skrbi za celotno telo, med drugim tudi za lokalno delovanje in obrambni mehanizem, ki je v nožnici. Zdaj v obdobju vnetja, takrat je tudi sama menstruacija poslabša simptome vnetja. Zakaj? Ker tudi sama menstrualna kri je bazična in takrat se ponavadi poslabša to stanje. Zdaj v tem času, če imate tudi večkrat težave, naprimer jaz svetujem tudi tampone z probiotiki, to so sicer malo dražji tamponi, ampak vsebujejo rečemo zdravilne sestavine, probiotike, ki zmanjšajo pH že za časa menstruacije, ki sicer tistih 5, 6, 7 dni lahko samo stanje vnetja poslabša. Tako da je na voljo probiotični tamponi. Zdaj v obdobju vnetja ali pa pri tistih, ki se pogosto dogajajo vnetja, v tistem obdobju tudi je bolj svetovano, da se uporablja bombažne spodnje perilo. Zdaj, če in se v tistem času odsvetuje kakšne tangice, sintetično perilo. Zakaj? Zato, ker ta trakec, še posebej, če je zelo gibljiv, lahko prenese, če se premika gor pa dol, lahko same bakterije, ki se nahajajo v črevesju, prenese v nožnico in tukaj je razdalja relativno kratka in v primeru tangic se to tistih 3 cm gori doli lahko hitro prenese in te enterobakterije, torej bakterije iz črevesja, ki so prisotne tam, se lahko naselijo tudi v nožnici in to pa ni normalna flora nožnice in zato je potrebno antibiotično zdravljenje. Zdaj, sama diagnostika je lahko klinično, da vi občutite oteklino, bolečino, srbenje. Zelo zoprno je to kontrolirati srbenje, zaradi tega, ker dostikrat po noči nehoteno se dodatno še praskamo in takrat pri samem praskanju lahko tudi z nohti naredimo še kakšno super infekcijo, ki za nohti nikoli ni najbolj čisto in lahko poleg vnetja dodatno še z praskanjem še kakšno super infekcijo na sami koži zunanjega spolovila. Zdaj od kliničnih znakov so različne, lahko je tudi izcedek, različne vrste, pri glivičnem vnetju je ta bel, siv, sirast izcedek, pri bakterijskem vonj po ribi, rumeno-zeleni izcedek, sama oteklina, neprijetnost, polna taka rdečina. Zdaj v lekarni lahko že si kupite, a se dobro sliši? Preparate z mlečno-kislinskimi vsebinami, ki lahko že na relativno enostaven način v zgodnjih fazah vnetja izboljša samo floro nožnice. Zdaj, če pa se to, da rečemo samo zdravljenje ne izboljša, potem je primerno, da se obišče ginekologa. Mi lahko s kliničnim pregledom ocenimo, kakšno je stanje, po potrebi pa vzamemo tudi brise.
Posebej je dodatno briz za patogene bakterije, kjer na Mikrobiološkem inštitutu izolirajo, kaj za ene bakterije, glive, virusi, paraziti so prisotni, in v primeru ponavljajočih kroničnih vnetij lahko tudi že v laboratoriju, kadar je taka stvar zelo trdovratna in dolgotrajna, to je veliko bralk izpostavilo, da se ponavlja in ponavlja stalni obiski pri ginekologu, v takem primeru lahko v tej diagnostiki se naredi tudi antibiogram, torej da na vaši sample bris se pogleda, kateri antibiotiki so že v laboratoriju občutljivi na prav specifično bakterijo, ki je pač v nekem določenem življenjskem obdobju prisotna pri vas v noženci, in se vidi, na katere antibiotike ta bakterija tudi reagira. Tako da to je to. Zdaj, kot sem rekla, ko imamo diagnozo znano, zdravimo usmerjeno z antibiotiki, antimikotiki, antiparazitiki in upamo, da pač se ženske vsaj v tistem obdobju držijo tudi teh preventivnih ukrepov, ki sem jih na začetku omenila, in s tem zmanjšajo verjetnost za ponovitev vnetja. Zdaj, kadar je to večkrat vnetje, o kroničnem vnetju govorimo takrat, ko je več kot 3-krat na leto, v takem primeru mi dodamo tudi sistemsko zdravljenje, ne samo lokalno, večinoma uporabljamo lokalna zdravljenja, torej v nožnico. Kadar je pa to kronično vnetje, pa se uporablja sistemsko, torej tudi zdravila za oralno uporabo, ki zakroži preko celotnega sistema, tudi do globjih plasti nožnice. Tako da to je, kar se tiče vnetij. Verjetno je veliko še tudi marsikakšnih stvari, ki pač bi lahko še debatirali. Zdaj, jaz bi prešla na tole drugo tematiko, ki je bila tudi s strani vaših urednic izpostavljena. In sicer je to tematika nerednih menstruacij, izostanke menstruacije. Zdaj, pri izostanku menstruacije je treba najprej izključiti nosečnost. Če pač niso zaščiteni odnosi, je ta verjetnost vedno možna. Zdaj, neredne menstruacije so zelo pogoste na začetku, v mladosti, in potem v višji starostni skupini proti menopavzi. Vmes pa lahko tudi stres in razni dogodki našo menstruacijsko shemo porušijo. Zdaj, če menstruacije izostanejo za več kot 3 mesece, je to že tisto stanje, ko je neželjeno stanje in je potrebno ugotoviti, zakaj je do tega prišlo. Če samo malo menstruacija zaniha, da je na 30, 40, 45, pa da je to samo enkrat se dogodilo, bi rekla, da je to ena taka motnja znotraj življenja, ki, recimo, klinično je manj pomembna. Seveda, da se izključi tudi pravočasno nosečnost. Zdaj, najpogosteje so pa neredne menstruacije pač lahko vzrok najrazličnejših hormonskih motenj, ki jih je treba ugotoviti. Torej, če izostane več kot 3 mesece, svetujemo obisk pri ginekologu, kjer anamnestično vprašamo, kakšni so te ciklusi. Zelo priporočljivi so menstrualni koledarčki. Jaz najrajši vidim kar v fizični obliki, v mobitelu je tudi super, večina pač žensk ima nekje v mobitelih vse to napisano, samo jaz pol zelo težko vidim, kako je to preko celega leta. Mene zanima pa shema taka vsesplošna, pa koliko trajajoče so, pa koliko dolge te menstruacije, tako da najrajši vidim kar koledarček, ali pa vsaj, ko greste k ginekologu, da prepišete v tistem letni koledarček, ker imaš pol tak overview, in da se zraven tudi piše, če so bolečine prisotne, vidiš, ker drugače se lahko tam 10 minut pogovarjaš, preden sploh ugotoviš, kaj vse, ker na mobitelih kažejo, kako je bila prejšnja, ampak treba je pa vedeti za celo obdobje. Tako da torej na osnovi anamneze tega, rečemo, ritma menstruacijskega ciklusa, ultrazvoka in hormonom ugotavljamo, kaj so vzroki.
Zdaj, najbolj pogost vzrok za neredne menstruacije v mlajši starostni skupini so policistični jajčniki, ki jih ultrazvočno vidimo. Taki jajčniki ne pomeni, da je vse narobe, ampak so taki jajčniki, ki izločajo malo manj idealne kombinacije hormonov, najpogosteje izločajo nekoliko več moških spolnih hormonov. Zato je pogosto poleg ultrazvočne slike teh policističnih jajčnikov pridružene tudi druge težave, različno pri različnih ženskah. Tako da v presečni množici je tukaj lahko tudi motnje pri sami poraščenosti različnih stopenj ali pa tudi aknavosti, poleg nerednih menstruacijskih ciklusov. Tako da različne kombinacije teh simptomov in različna intenzivnost. Če je več teh sindromov, teh znakov pridruženih, potem govorimo o policističnem ovarijskem sindromu. Zdaj, te menstruacije, ki so tako neredne, pa tudi izostanejo za 90 dni, zelo nekje povzročajo veliko skrb pri mladostnicah. Zdaj, samo hormonsko stanje, kadar menstruacija izostane za več kot 3 mesece, kot sem rekla, ni najbolj idealno stanje. In v takem primeru, ko mi diagnosticiramo tako hormonsko kot ultrazvočno, klinično, svetujemo tablete. Zakaj? Marsikatera se boji samih tablet. Zdaj, če ni posebnih kontraindikacij, je v tistem obdobju mnogo bolj primerno ali pa idealno za žensko telo tablete, ki nekje skrbijo za uravnano delovanje hormonov, ki so sicer v primerjavi z hormoni, ki jih tak policističen jajčnik izloča, ki niso najbolj idealni, tako z hormonskega stališča, kot tudi recimo iz estetskega stališča. Če ni kontraindikacij, so tabletke mnogo boljša izbira. Zdaj, dostikrat je tukaj rečeno, ja, mi smo zelo za natur, všeč nam je, da je vse natur. Zdaj, če je vse zelo urejeno, ciklusi, potem je res najbolj dober natur. Zdaj, mati narava pa ni vedno poskrbela za to, da je to, kar je naravno, vse najboljše, tako da možne so korekcije, z utemeljenimi vzroki, tako da zdravniki tukaj skrbimo za to, da bi tudi izboljšali tako kakovost življenja, kot tudi urejenost hormonskega stanja. Zdaj, tablete so, kontracepcijske tablete se predpisuje ne samo zaradi zaščite pred neželeno nosečnostjo, ampak tudi zaradi nerednih ciklusov, zaradi bolečih menstruacij, zaradi podaljšanih ciklusov in imajo poleg zaščitnega učinka tudi zelo dobre učinke na zmanjšano moč menstruacij, za skrajšanje menstruacij, predvsem za zmanjšano bolečnost menstruacij in predvsem ciklusi so urejeni in hormonsko stanje pri ženski je mnogo boljše kot sicer v naravnem stanju. Zdaj, od teh kontracepcijskih preparatov imamo možnost oralnega jemanja. Zdaj, v sodobni medicini probamo ugotoviti, kaj so še boljši načini, tako da se uporablja tudi transdermalno, tukaj je manj pozabljanja, ker pri tabletkah je treba vsakodnevno jemati, pri transdermalnih obližih je tega pozabljanja manj, to je ena stvar. Druga stvar je pa to, da je koncentracija hormonov ves čas uravnana in enaka in ni tega dnevno-nočnega gibanja. Poleg transdermalnih imamo na voljo tudi vaginalne obročke, kjer je princip delovanja isti, samo da se resorpcija teh hormonov dogodi preko nožnice.
Zdaj, neredne menstruacije so lahko vzrok tudi kakršnekoli spremembe v ginekoloških organih, zato je potreben ultrazvok. Zdaj, v mojem predavanju sem jaz predvsem izpostavila policistične jajčnike, ker je to najbolj pogosta zadeva, lahko so pa tudi drugi vzroki. Tako da, ja. Zdaj pa prehajam v ta drugi sklop, kjer sem pripravila, recimo, eno tako kratko informacijo za vse vas o preventivi oziroma preventivnem ugotavljanju stanja plodnosti oziroma neplodnosti vnaprej, ko še ne načrtujete nosečnosti. Zdaj, v praksi je tako, da pravzaprav pridejo ženske in moški pari k nam na pregled šele takrat, ko ne zanosijo. Ko ne zanosijo po 1 letu rednih spolnih odnosih ali pri starejših ženskah svetujemo tudi že po pol leta. Zdaj, takrat so že težave prisotne. Pri tej preventivi sem pa hotela pač vas informirati, predstaviti, da je ta ocena plodne sposobnosti možna tudi prej, predvsem kadar načrtujete kakšne študije, potovanja, daljše odsotnosti, da je vse to možno, sicer se preventivno pri vaših ginekologih to ne ugotavlja, odkriva, ampak je pač ta informacija zelo dobrodošla, še posebej zato, ker se ženske odločate oziroma pari odločate za imeti otroka v mnogo višji starostni skupini. Tukaj je starost kar pomemben dejavnik, vzrokov za neplodnosti je veliko, eden izmed vzrokov je pač starost, in kadar je starost višja in ko so iztrošene oziroma porabljene zaloge v jajčniku, takrat je v bistvu to zdravljenje relativno slabše uspešno, ker pač ni več genetskega materiala, kadar gre za ta vzrok. Zato je ta preventiva, kjer se dovolj zgodaj lahko ugotavlja same potencialne rizične dejavnike. Zdaj, od teh rizičnih dejavnikov, ki bi jih vi sami lahko zaznali, večinski delež poslušalk mislim, da je ženskih, razen tehnični del ali pa še kakšnega predavatelja, tako da naslavljam ampak ker je to tematika tudi moško-ženska, naslavljam na vse. Ampak v tem delu Kozmopolitan sem predvsem ženski del ugotavljanja preventivnega ugotavljanja neplodnosti, ampak tudi pri moškem lahko z semenskim izlivom dobimo zelo dobre podatke, kakšno je v tistem trenutku njegovo stanje plodne sposobnosti. Zdaj, pri ženskah so opozorilni znaki, ki lahko govorijo, da je delovanje jajčnika slabše, če so neredni ciklusi, ampak neredni ciklusi so pogosti, če izostaja, če so zelo kratke menstruacije, da niso na 28 dni, ampak preidejo tam na 24, 21, 22, zaradi zmanjšanega delovanja progesterona se krajša ciklus in to je prvi znak, da jajčnik že začel usihati v svojem delovanju, kar se lahko pojavi tudi že pri 35 letih, celo pri 30 letih, sicer v manjšem procentu, ampak če se te opozorilne dejavnike ugotovi, lahko dovolj zgodaj nekdo dobi to informacijo. Ravno tako je pomembno, če se dogajajo v obdobju vnetja, če se dogajajo operacije v spodnjem delu trebuha, če je prišlo do izvenmaternične nosečnosti, če so prisotni miomi, razvojne nepravilnosti, če je bila ženska izpostavljena kakšnim noksam hudim, kot je kemoradioterapija. En tak podatek je tudi starost mame.
ko je šla v menopavzo, če je mama vaših mam, ne, ali pa tudi babic konec koncev, če je bila zelo zgodna, v povprečju recimo menopavza v Sloveniji je okrog 50. leta, če pa je podatek v družini, da so ženske šle v menopavzo že prej, mogoče pri 40 letih, 35 letih, je lahko to tudi dedno in ta podatek nam je zelo pomemben. Znani so tudi geni, ki lahko povzročajo prezgodnjo menopavzo. Zdaj pri tistih, kjer je prezgodnja menopavza, je tudi reproduktivna sposobnost, torej sposobnost imeti otroka in zanositi po spontani poti tudi mnogo prej znižana. In je težje zanositi pač pri starosti recimo 38 let. Tako da individualno so podatki oziroma so predispozicije tako prirojene, a ne, lahko različne, kot tiste pridobljene, ki se dogajajo v obdobju našega življenja. Zdaj, ravno tako neugodno je, če je premajhen body mass index, manj kot 20, ali pa če je body mass index prevelik, več kot 35. Tudi kajenje v nosečnosti lahko zmanjša plodnostni potencial otroka, ki se bo pač rodil in ima ob rojstvu manj jajčnih celic, tudi za fantke pomeni to, ker je manjša oksigenacija v obdobju nosečnosti. Zdaj, neugodno je tudi razmerje, ta metabolni del, kjer lahko merimo obseg trebuha pa obseg pasu. Če je obseg trebuha večji kot obseg pasu, je to za zanositev mnogo slabše, to je ta jabolčni tip, da rečem, debelosti, ki je za razvoj jajčnih celic pa za zanositev manj ugoden. Tako da vse te preventivne informacije, ki jih imate, lahko izboljšajo ali pa vas opozorijo na neke določene možnosti, ki se lahko razvijajo. Ni pa vse to, kar bom danes rekla, da ne bo kdo rekel, joj, imam nereden ciklus, vse je narobe. Ne, to ne. Tako da ravno tako tudi kajenje, pretiran stres lahko neugodno vpliva na naš plodni potencial. Zdaj, to so stvari, ki jih lahko na vaši strani zaznate, opazujete, vidite. Zdaj, mi ginekologi, ki se ukvarjamo z reproduktivno medicino in neplodnostjo, pa lahko vnaprej tudi z preiskavami ugotovimo, pri katerih ženskah je ta plodnostni potencial znižan. To je ocena, to ni končna zagotovitev, ampak ocena, tako da napravimo ultrazvok, pogledamo volumen jajčnikov, preštejemo število antralnih foliklov, naredimo 3D ultrazvok in opravimo hormonske preiskave. Na ta način lahko ocenimo. Mi delamo to v preventivne namene, kdor želi, tako za preventivno oceno plodnosti moškega kot ženske. In sicer delamo po nekje vzoru Danske oziroma skandinavske države so na tej preventivi neplodnosti najbolj napredne, da dovolj zgodaj informirajo ženske in moške v prav primernem življenjskem obdobju, prezgodaj tudi če ni aktualno, ampak to je kar težko reči, kdaj je najbolj primeren čas. Kar se tiče pa najbolj primernega časa za imeti otroka, seveda, če so dane okoliščine, niso vedno dane okoliščine, je sigurno po fizioloških, da rečem, okoliščinah najboljš od nekje 25. do 35. leta, seveda, če so okoliščine dane, nekje stimuliramo, kajti zaenkrat še ni bilo ugotovljeno, znano nikjer na svetu, da bi se dalo na novo pridobiti jajčne celice. Večinoma toliko, kar je jajčnih celic, na novo se jih ne da sintetizirati. Tako da ta oblika neplodnosti je tudi največji challenge in največja nekje težava v smislu uspešnosti, zato je ta preventiva za moje pojme zelo, zelo pomembna. Zdaj, jaz imam še tale tretji sklop laser, a imam še 5 minut? Ali sem že... Lahko še 5 minut. Aha.
No, ta zadnji sklop, ki sem ga tudi nekje dodala, laser nožnice je že kar tudi morda nekaterim znan. Zdaj uporablja se, kadar uhaja urin, torej stresna urinska inkontinenca, ko je nožnica ohlapna, to se največkrat dogodi po porodu, po rojstvu otrok se vsa ta sama nosečnost je obremenitev, potem pa porod, se ta vlakna zelo razširijo, raztegnejo kolagen in v teh primerih je laser kot konzervativni način zdravljenja, poleg Keglovih vaj, ki se jih priporoča, lahko izboljša simptome urinske inkontinence in tudi izboljša samo kakovost spolnih odnosov. Zdaj, stresna urinska inkontinenca je tista stvar, ko ob telovadbi, aktivnosti, ko skačete, ko ste na trampolinu, poteče kakšna kaplja krvi ali pa da ne kihnete, kašljate, to so v bistvu taki gibi, ki so zelo težko kontrolirani in so v bistvu nenadoma in pravzaprav veliko žensk meni reče, ja, grem na telovadbo, pa ne pijem, zato ker če imam prazen mehurje, potem ne bo tega izcedka, ki bom tam skakala, a ne. Zdaj to, da ne pije, ni najbolj želeno pred športno aktivnostjo, ker je potem tudi hidracija in delovanje mišic slabše, tako da je v bistvu to zdravljenje in ojačanje nožnice kar pomembno, da se pravzaprav ravno tako naprej lahko še športno udejstvujete. In kot rečeno, Keglove vaje to vedno lahko človek počne, z laserjem je pa to malo bolj enostavno in učinkovito. Z laserjem nožnice vzdolž celotne dolžine delujemo z laserskimi žarki tako, da stimuliramo kolagen k neokolagenezi, da se razraste, da se poveča prekrvavitev, s tem postane nožnica tudi bolj nekje vlažna. Predvsem v tem delu pod uretro, zadnje 4 centimetre, dodatno osvetljujemo, kjer ojačamo sečnico, kjer je največji problem, da pravzaprav kaplje urina prihajajo na spodnje hlačke in včasih tudi po trenerki in je to neprijetna situacija, še posebej, če je to tudi pač poleti, ko se ta urin začne razgrajati. Tako da laser nožnice mi izvajamo v 3 fazah, večina uporablja samo eno fazo, termalno, mi pa uporabljamo najprej ablativno, pa potem termalno fazo, to sta obe fazi, ki se izvaja vzdolž nožnične cevi, za zoženje same nožnične stene po porodih, tudi zaradi staranja, pa v obdobju menopavze, ko so manjše koncentracije hormonov, takrat dodatno sama ta vlakna, mehka tkiva ohlapnejo in so bolj raztegljiva. Torej, prvi, drugi del je vaginalni del pri laserju, tretji del je pa zunanji del, kjer se z drugim ročnikom osvetljuje z laserskimi žarki zunanje spolovilo in se ta zunanji del introitus nožnice revaskularizira, zoži, kar je zelo pomembno za spolne odnose, osvetljuje se tudi področje klitorisa in s tem povzroči boljšo vzdražnost. Tako da laser nožnice je pomemben tako za medicinske indikacije, kot tudi za, recimo, izboljšanje kakovosti življenja, predvsem v tem primeru izboljšanje kvalitete spolnih odnosov.